Zan brez dvoma velja, da je brez dlaka na jeziku. Je prvi slovenski režiser, ki je snemal film v Hollywoodu. Njegove filme gleda na desetine milijonov ljudi po vsem svetu. Sin megazvezdnika Vila Smitha Jadon, ki je igral v njegovem filmu, pravi, nihče ga ne mara, a vsi ga imajo najraje. Njegov film Pisma svetemu Nikolaju, ki si ga je ogledalo več kot 12 milijonov ljudi, je na Poljskem to, kar je pri nas 50 let star silvestrski poljub Alfija Nipiča. Brez njega pri nas ni novega leta, na Poljskem pa ne Božiča. Kadarkoli pride v Slovenijo, se zgodi nek škandal. Nazadnje je s filmom Cepimo se razbesnel anticepilce. Svojo priredbo zdravljice ob 30-letnici samostojne Slovenije pa dal Slovencem misliti. Vse to in še več je naš gost Mitja Okorn, ki pravi, nehajmo biti skrajni desničari, fašisti, komunisti, dajmo biti ponosni Slovenci. Spoštujmo drugače misleče. Dobrodošli v oddaji Ena na ena. Żyją. No, zgremo, ne? Akwa. No. Jak się dowiedzieliśmy, że będzie reżyserował słoweński reżyser, no to takie pytanie, a co to u nas w Polsce nie ma reżyserów? Czasem warto w coś takiego zainwestować, bo jest inne spojrzenie. Wiecie, o co chodzi. Še več, zvezdnik je bil tisti, ki je javno podžgal predsednika, da se Miti Okornu podeli poljsko državljanstvo. Mr. Poland ga je na snemanju njegovega hollywoodskega prvenca Leto življenja klical sin Willa Smitha, Jaden. In premiere njegovih filmov v Varšavi ne izgledajo nič manj hollywoodsko. Torej, se ima Krančan za poljskega ali slovenskega režiserja. Dejstvo je, da je svetovno znan, vendar ali je tudi zvezdnik? Na 25 letih, ker ga poznam, se ni spremenil nič razen, da so mu lase odpadle. On je isto tečen, isto cool, isto faca. Mislim, da on je vedno želel to sam zato delati, ker to res rad dela. Ne zato, da bi on bil zvezda, ne zato, da bo on, ne vem, služil nek denar, ne zato, da ga bojo vsi poznali. Se je tako hitro odločil poskusati na velikem trgu, a ne, v Poljski. Ta korak me je presenetil, ne, ampak da je pospel tam, me pa sploh ne presenetil. Jelka Strgel je bila tista, ki je pred 18 leti pregledovala kup VHS kaset za Ljubljanski filmski festival in naletela na film Tu pa tam. In na 15. lifu je nov budžet prvenec Okorna le prišel do premiere v Kosovilovi dvorani, potem ko so ga na festivalu slovenskega filma zavrnili. Takratna direktorica lifa je sicer za 24-letnega režiserja slišala prvič. Je bil zelo podoben temu filmu, nabit z energijo, dinamičen, ustvarjalen. Nekaj me pa je presenetlo. Ne? Če je bil ta film tako malo tarantinovski, kot nek mehen slovenski pulp fiction, ne? Je bil Mitja izredno spoštljiv. Igralci kultnega filma ga imajo morda v drugačnem spominu. Bučan ga je spoznal še preden je zaigral v zlato rolo nagrajenem filmu. Prvi letnik srednje šole ju je najprej združil. Sem ga fasal v razred in prvi vtis je bil tako, on je bil takrat, zdaj ljudje si to spolne predstavljajo, ampak on je bil tak lep fantak, on je imel lase do sem, on je bil taki žnabelč, tak suh je bil, lep, tako faco je imel. Tečen je zgledal že nadaleč, je zgledal čist, da je čist zatežen otrok. Z enim ciljem – snemati. Ker so fantje skupaj bordali in skejtali, se je kamera prvič prižgala na rampah. Ne, bil to edin drive v life, bebe, jaz bom imel bebe, zdaj bom posnel film in bomo cool. Edin, ki je imel kamero, je bil on, ne, ker on je imel očeta, ki je bil v računalniškem biznisu in tudi mislim, da je že oče, ali že oče imel kamero. Ne, v bistvu je on kupil. Mi te je vedno to zanimali, tudi ta tehnologija. Tu pa tam je bilo pa že malo težje, tam smo pa mogli delati cele dneve, cele noči in kle se je pa videl, koliko je ljudem počel film. Ne. Kle je pa bilo, mislim, da se je skregal skor z vsemi, mislim, skor vsak dan. Ne. Tudi po filmu par ljudi, mislim, da je rabel par let, da se je upomoglo od njega, ne, da se zdaj pozdravijo, da reče, o Mitja, kako si kaj. Ne. Podobno intenzivno se ga spominjajo na poti v Kan. On je celo pot, mislim, to je delu načrte, kaj bo vse v Kanu naredil. Ne. Koga bo srečil, kako bo pristopil, da bo prišel do svojega projekta. Mislim, koga mora spoznati, na katere sprejeme mora jati, da bo srečil prave ljudi.
ne vem, če sploh spal, no? Mislim, tam v Kanu in celo pot je sam na črte delal, tako da smo bili precej utrujeni že od te poti. Brez dlake na jeziku, vedno motiviran, odločen, ko je odkorakal na Poljsko dvomilijonski produkciji celovečerca Pisma svetemu Nikolaju, mimo grede ta je po številu gledalcev prehitel prvi del mega uspešnice Sage Somrak, je v Slovenijo takratni ministrici za kulturo Majdi Širca sporočil, hvala za vse zavrnitve, sicer danes ne bi bil tam, kjer sem. On je v bistvu čist ponosen na tudi ta svoja, da svoje poljsko državljanstvo, no. Kaj pač, valjda, da boš ponosen, če ti rata v neki drugi državi narediti filme, ki jih cela država gleda, pa gleda vsak Božič, pa zdaj gledamo tudi mi. Še zdaj ga mogoče kdaj malo boli, da v Sloveniji ne more delati, pa da, ampak zdaj ga je nekaj tudi Slovenija priznala, ne. Ko smo praznovali 30 let državnosti in prevzeli predsedovanje svetu EU, je dih jemala Okornova upodobitev zdravljice. 39.500 evrov bruto pa mu je država namenila za dva daljša in šest krajših videofilmov o cepljenju proti bolezni COVID-19. Dokumentarni film skupaj za kulisnim filmom in še štirimi daljšimi enotami je naredil brezplačno in na domačih, največjih televizijah prepričal okoli 300 tisoč gledalcev. In odziv? Enostransko poročanje so mu očitali anticepilci. Nekateri mediji tudi, da je režiser skrajne desnice. Mislim, da je on kar en tak iskren človek, on ne glumi. Ne. On, jaz mislim, da kdor ga spremlja že dlje časa, da mislim, da je že vse njegove obraze spoznal. Ne. Da je on od tega mitja, ki razlaga, ki nekaj not pade, do enega mitja, ki se kdaj razjezi. On je mitja, ki hoče vedno imeti prav. In tudi za družinsko mizo, on je vse to. On je lahko miren, ki je zmatran, ki se ni naspal, pa je zmatran, ki je izdelan, ki ima jetlag, ali pa je mitja, ki te hoče prepričati, da je njegovo politično prepričanje pravo, pa te hoče prepričati nekaj v zvezi s cepljenjem, pa ne bo levo ali pa desno. On v glavnem, njemu je to najbolj zabavno, da nekoga nekaj prepriča, zato je on ful dober režiser. Ne? Od skupne šolske klopi so ustvarjanja filmov do skupne družine sta prišla v pol stoletja. Mitjeva izbranka Anita je namreč sestra Klemnove žene. Nadnaravno moč, da prenaša te njegove muhe, pa prenaša te njegove teženje, ampak hkrati ga pa ful tako z levo roka, daj mi te pomir se, daj zdaj to boš pa naredil, pač tako lepo. Prvo obletnico poroke bosta praznovala naslednji mesec, medtem ko je njuna Olivia že jeseni upihnila prvo svečko. Oče, mož, tudi ponosen lastnik mačka, scenarist, režiser, producent. Sploh obstaja kaj, kar Miti ne gre. Ne, dvomno ne zna voziti, ne. To ni šans, on je pač razbil, koliko je ne, 6-7 avtomobilov že. Mislim, se ni bilo toliko škode, dokler je imel Jugota, ne. On je un človek, ki mu ne posodaš avto. No, avto je ob letalu nujen za relacijo Poljska-Slovenija in obratno. Dobesedno, Mitja Okorn je tu pa tam. Kje si želim videti, Mitjo? Mitjo si želim videti v Sloveniji. Želim si, da bi Slovenija zmogla nek sistem produkcije in financiranja produkcije, ki bi imela prostor za ambiciozna imena. Le tako bi se doma res lahko brez slabe vesti še naprej pohvalili, da je prvi slovenski režiser, ki je prišel v Hollywood. Gospod Okorn, ste vi režiser slovenske desnice? Ne. zdaj sem šokiral, zato ker sem rekel, kako mu sploh še kaj povedal, ker ste vse tako lepo povedali. Da, je še veliko. Ja. Povejte mi. Ne, nisem. Jaz sem režiser. Kako si potem razlagate, da večino projektov z državo naredite v času Janševih vlad, desnih vlad? Ja, ne vem, to morate njih vprašati, oziroma še bolj, što je druge vprašati, zakaj z njimi nisem, ker sem unesko sprosil, da bi kaj skup naredil. Se pravi leve vlade, kako si razlagate, da v času LDS-a, ko ste vi začeljali, ste bil tak mlad avantgarda slovenskega filma, ne? Liberalcem je to po načelu blizu, pa vam niso dali teh projektov zadelati, niso podprli teh vaših filmov, to, kar ste zaprosili, da bi delali? Ja, zato, ker če ti s prijatelji, kako se temu reče, furaš ta sistem, ti gre na živce, da moraš zdaj še nekomu novmu dati neki, če se ti že zmenil, da boš med sabo si vse to potalo. Mm-hmm. Ne vem, če sem ti zdaj odgovoril, sem ti to odgovoril, to tako. Približno. Ampak, da greva kar naprej, ne, a ni paradoksalno, da v bistvu so vsi ti ljudje, ki so takrat zavrašali, ne, te vaše pobude, predloge, scenarije za vaše filme,
ste se mi kasneje zahvalili, ne, od Majdi Širci, takratni kulturni ministrici, do vseh vplivnih v slovenskem filmu, ne, da hvala za vse zavrnitve. Ne. V bistvu je paradoksalno, ne, da imajo, da so tudi oni tisti, ki so povzročili to, da ste tam, kjer ste bili, da ste bili prvi slovenski režiser, ki je režiral Hollywoodu. Definitivno. Jaz imam pač moto v življenju, da se vse zgodi z razlogom in vse je za nekaj dober. In takrat sem bil žalosten, ne, kako me niso sprejeli na festival slovenskega filma, pa so me pol sprejeli na Ljubljanski filmski festival. Stokrat boljš. Ne. Nisem dobil denarja za povečavo filma tu pa tam, kar je bilo takrat 20 tisoč evrov, se pravi vse skup nič za to, koliko dajo oni za film milijone. Ne. In sem potem mogel se sam na svoj način in sem v bistvu se nisem rabil nikomu prilizvati. Nobenemu nisem bil nič dolžen. Ne. Sam sem najdel ta denar. Da moj oče pomagal, moja mama, Franci Slak, pokojni. In smo potem, se spomnim, šli smo v Budimpešto, da smo dali na filmske trake, takrat je bilo še treba vse na filmski trak dati. In potem, na isti dan premiere, smo prinesli te filmske trakove do Koloseja, da smo lahko imeli premiero. Tako da, če se vse to ne bi zgodilo, ne bi imel tako fajn zgodbe, ne bi bil brez dlake na jeziku verjeten, ne, bolj bi bil, tako sem pa lahko povedal vse, kar mi je bilo, padlo na pamet. Ne. In v bistvu sem zaradi tega imel PR in zaradi tega bil tu pa tam tudi fajn, ker smo prišli, kamarkoli smo prišli, smo rekli, da ta država zajebala, ker nam ni dala, excuse my French, ker nam ni dala denarja. V bistvu že na premieri je prvo, kar je pisali, bilo filmski sklad Slovenije predstavlja in mi smo to prečrtali in vsi so se smejali in zgodba se je začela, I guess. No, in če greva v sedanjost, veliko Slovencev, ne predvsem anticepilcev, ste lani razburili svojim dokumentarnim filmom v okviru kampanje Nalezimo se dobrih navad, cepimo se. Ne? Ste pričakovali tako res burno reakcijo anticepilcev? Ne. Niso bili milostni? Ne, nisem vedel, da je to taka moč, da oni imajo tak passion, ne, pasi, kako se temu reči, strast. Ne. Vedel sem, da so eni ljudje pač proti, ampak sem rekel, kaj je tist, kar jih lahko najmanj razjezi. Oziroma, kaj bo mene prepričal, ker jaz sem bil, preden sem to naredil, tudi nisem bil prepričan, če je to prava pot. Ne. In sem rekel, edina stvar, ki mene prepriča, je, da se srečam z ljudmi, ki so res nasrkali zaradi tega virusa, ki imajo še danes probleme, ki imajo ta dolgotrajni COVID in tudi, ko so me kontaktirali z NIJZ in UKOM-a, so oni rekli, naredi ti, kar hočeš. Ne? Oni meni zmer pokličajo in rečejo, naredi ti, kar hočeš. To so za mene zelo pomembne besede, ne? Da se mi ne vtikajo in da naredim to, kar hočeš. In se rekel, edino, ker oni so hoteli sam reklamce. Ne, reklamce, 30 sekunde. In to so tudi plačali. Ne? Ampak potem sem jaz posnel vse te ljudi in se rekel, te ljudi, ki so nasrkali od COVID-a, da to v 30 sekundah se to ne da povedati in sva z Janom pa izmontirala 20 minut. Ne. Ampak vmes je sledila še ta vaša prostodušna izjava, ne, da pač do takrat, dokler niste se lotil tega, sploh niste bili cepljeni. In potem so anticepilci sicer ne direktno, ampak šlo je nekako v tem smislu. Aha, zdaj, ki je dobil pa plačilo, se je pa cepil. Ne. Ja, jelej, plačati te mora in potem se greš cepati, vse to je simpel. Se pravi, kako Janša mora zdaj vsem dati koliko, 40 jurjev, whatever, in se bo vsak šel cepati, rešen problem. Malo bo drg, ampak to. Ne, ampak šalo na stran. Jaz sem rekel, je edini način, da jaz to naredim, da moram sebe prepričati, da je to vreden. Ne, da je to. In se pravim, jaz sem dva človeka intervjuval, in ki imata dolgotrajen COVID in sta približno toliko stara, kaj jaz, in že 8 mesecev ne morate normalno delati več kot 3 ure na dan. Ja, jaz, ki sem workaholik, deloholik, ki delam po več kot 12 ur na dan, sem rekel, ni šanse, da se to meni zgodi. Jaz, se je mala verjetnost, ne? Ampak to je loterija. To ni samo ti ljudje dobijo. Lahko dobi kdorkoli. In če bi zdaj jaz to, ta dolgotrajni COVID dobu, jaz sem se tega tako bal in sem se šel takoj cepati. Ne. Kako zdaj gledate na to razklanost med Slovenci, ne, ki ni več zdaj samo Janša, proti Janši, Kučan, za Kučan, ampak še cepilci, anticepilci? Je malo je to bolj smešen, zato ker je vse malo zmiksano, ne? Kar bi v bistvu mogel biti, da,
Ne, da ljudje niso samo levi in samo desni in samo anticepilci, samo ne vem kaj, komunisti, fašisti, ampak so lahko vse, pa nič. Ne? In je fajn, fajn je, da več ben ne ve, da jim je čuden. A ne? Če zdaj prej bil za desno, pa je zdaj anticepilci, bo začel mogoče razmišljati, da ni vse tako radikalno, da ni vse, da ni, že sem zdaj desno, da mora vse, kar oni naredijo, je prav. Če levo, vse, kar oni naredijo, je prav. Ne, ker in te zafrknejo okej, in te zafrknejo okej, in te naredijo kaj dobrega, in te naredijo kaj dobrega. Glejte, na drugi strani je vaša upodobitev zdravljice na državni proslavi ob 30-letnici samostojne Slovenije in ob začetku predsedovanja Evropski uniji, ne, v resnici dala Slovence misliti, ni pa bila je deležna izjemno pohval, ne, in ni se zgodila tista razcepljenost 50-50. Ste bili tukaj recimo presenečeni? Ja, jaz sem v bistvu bil presenečen, sem mislil, da bo kle večji problem pri zdravljici, kot kar pri tej kampanji Cepimo se. Zakaj ste mislili, da bo večji problem pri zdravljici? Ja, zato, ker skos ljudje ne gledajo, a je stvar dobra, a je slaba, ampak kdo je naročnik, a ne? Uh-huh. In pa je, ker pač naročnik, ta vlada že vsi v osnovi, sem mislil, da bo jo čist popenal, ampak ne, zgleda, je stvar bila dovolj dobra, da se niso mogli razjeziti. Ne? Ampak zakaj v vaši upodobitvi zdravljice ni nikjer prvega predsednika države Milana Kučana, ne, vsi se ga spomnimo, ni tega prizora, ne, danes so dovoljene sanje, jutri nov dan, ampak je tukaj dr. Jože Pučnik, ne, z stavkom Jugoslavija ni več, zdaj gre za Slovenijo. Zakaj ste izpustili Kučana, ne, ker kot ste dejali, lahko bi kdo rekel iz tega, aha, lejte, Kučana je spustil, ne, to ko dokaže, da res, da je desno usmerjen tale okorne. Ja, zdaj tako, jaz se spomnim, ko smo prvo verzijo naredili montaže, še enkrat, oni so rekli, imeli so idejo, da bi naredili, se pravi, gremo od začetka, Ukom, ko me je kontaktiral, rekel, mi imamo idejo, da bi pač imeli zdravljico in da bi zgodovino Slovenije in Evropske unije naredili čez to zdravljico. Ne? To je vse, kar so oni meni rekli. Potem sem pa jaz rekel, če vi meni date proste roke, da jaz naredim to tako, kako hočem in tako, kot sem jaz to hotel že vrsto let narediti. In za leve in za desne, vsem sem zmer predlagal, da bi jaz delal državno proslavo, kjer bo muzika in kjer bo zgodovina celotne Slovenije. Ne? In se pravi, sem v bistvu svoj dream come true, da sem lahko to naredil zdaj za to zdravljico. No, in jaz sem to naredil. In prva verzija, ki smo izmontirali, je bila zelo, kako ti mu reče, politična. Ne? Tam je bil Stalin, Tito, vse je bilo. Ne? In svaka čast Ukomu, ne, so rekli, mi bi pa so to politiko ven vrgli. Vse bi to ven vrgli. Dej tako bolj za, da ne bo tako za navadenega človeka. Ne? In sem rekel, pismo, imate prav. Ne? Se pravi, jaz rad delam s producenti, ki imajo dobre komentarje in to je bil dober komentar. Ne? No in potem jaz sem vse ven vrgel. Razen Pučnika. Ja, no, zdaj se pa na odgovor. No in tam sem pa prvič. Preširen je za jebovke in naredil samo 8 kitic. Mogel bi jih 40, potem bi vse bilo not. Ne? Tako smo pa mogli izbirati, kaj bomo dali not. In zdaj Slovenija se je samo enkrat osamosvojila in samo en statement tam more biti. Ne? In zdaj ta Kučanova izjava je legendarna in vsi jo že poznajo in si zasluži biti v tej zdravljici, ne? Ne, da ne bomo to, ne? Ampak Pučnik na drug strani si pa tudi zasluši biti not in jaz nekako se bolj Kučana smo že tokrat slišali, jaz se bolj s Pučnikom poistovetim, ker on je tak en, če sem jaz, tako kam izkos pravi, en font terrible slovenskega filma, je on za mene en tak en font terrible slovenske politike. Ne? Tudi on je mogel iti ven pobegant, da je lahko bil to, kar je. Tako da mislim, da si tudi on zasluži kdaj biti v kakšni taki stvari, no. Se pravi, da je uravnotežen. Ne. Vse Kučan že vsi vejo, posod je bil, zdaj pa še Pučnik, pa je fajn. Ne. Kje ste vi politično, gospod Okorn? Ne vem, da vas politika zanima. Ste bliže Janši, vam je bliže KUL, morda novi obrazi, letos bomo šli na volitve. Jaz še nikoli nisem volil, ne? Kar to se ni za pohvaliti, ker ne, to je kao, ne, ni pravi, da se reva, če ne voliš. Ampak res, jaz sem enkrat, ko sem bil mlad, sem rekel, da bom volil samo, če bom tega človeka res ki ga bom volil, res dobro poznal, ali bo to družina, parijatu, ali pa nekdo, ki mu lahko zaupam 100%, ker politikom se redko daj zaupa lahko 100%, oziroma skor nikoli.
Tako da zaenkrat še nisem tega znal, plus takrat, ko sem bil mlad, sem šel v šali, rekel, da če mi da milijon dolarjev, mogoče bom volil za tega človeka. Kaj pa zdaj, ko ste malo starejši? 10 milijonov. Ker zdaj že ne rabim več tog denarja. Ampak šalo na stran. Tako da mogoče enkrat v celi tej zgodovini Slovenije, da sem si rekel, tega bi pa mogoče volil, je bil Janez Šuštaršič, kako je bil, finančni minister. Finančni minister iz državljanske liste je bil. Ja, ni važen, s kje je bil. Zato, ker ni zakaj vam bi povšeč? Zakaj bi recimo volili njega? Zato, ker ima podobne poglede. Čutil sem, da, ker mene, jaz sem politično bi temu rekel konzervativen v tem, da sem za metokracijo, kako se temu reče. No, dobra ideja mora zmagati. Pa dober človek, pa mislim, kako talentiran, talent zmagati, se pravi, tisti, ki je najboljši za delo, mora dobiti to delo, najboljša ideja mora zmagati, mali davki, zato da čim več denarja ljudem ostane, da je država čim manjša, ker velika država je velika korupcija, mala država, mala korupcija. In kakor se spomnim, Šuštaršič je vse te stvari govoril in meni je bilo to všeč, prav mala birokracija in take stvari. Ne. Lejte, pred 10 leti ste v enem od intervjujev dejali, da je Slovenija še vedno dedek mraz država, da ne vemo povsem dobro, kaj bi radi, ne? Imeli bi kapitalizem, ampak ne moremo se ločiti od komunizma. Se je kaj po 10 letih, ko gledate Slovenijo, zdaj, ko se vračate, spremenilo? Ne, ni. Sej to se vidi v vsem. Ne, tudi zdaj anticepilci, cepilci. Jaz mislim, da jaz sem šele dojel, kaj je to komunizem, ko sem šel na Poljsko. Ne, in kakšno je tam imajo sovraštvo do tega komunizma. Zakaj? Zato, ko nisem imel un hardcore komunizem. Ja. Ne tako, ko pri nas smo imeli cipiripi komunizem. Ne, nekaterim ni bilo tako slabo. Ne. Eni, ki so šli na Goli otok, jim je bilo zelo slabo, pa eni, ki so nasrkali na tak ali drugačen način, ker to vsem bila diktatura, pa komunizem. Ampak veliki večini je bilo pa fajn in zato imamo še danes razdeljenost. Ne. Na Poljskem... Seveda, ker pravijo, pri nas ni bilo tako hudo, kot recimo v vzhodnem bloku. Na Poljskem je bilo pa tako hudo, ker so imeli Ruse tako izraven, ne, da ko je bila možnost, da se komunizma rešil, so se ga rešili na polno. Ne, in ne tako 50-50, vse mogoče je fajn, mogoče ni. Ne, 99% ljudi je rekel, tole pa je katastrofa in so šli potem še 100-krat hitreje v kapitalizem. Ne. Gospod, in vse proti komunizmu. Mm-hmm. Ne? Glejte, ne, ker za vaše filme denarja ni bilo v Sloveniji, ne ste šli na Poljsko, tam ste doživeli res in še vedno fantastične uspehe vsi, ne, vaši filmi ali pa filmi, ki jih režirate, sodelujete pri njih, nosijo zlata jajca. Zato bi vas, po svetu vas gledal, zato bi vas vprašal, ste vi zdaj poljski režiser ali slovenski režiser? Definitivno sem poljski režiser, zato ker sem 99% vsega, kar sem v življenju, v mojem biznisu naredil, se pravi kot režiser, je na Poljskem. Samo se vam ne zdi, da ste na nek način s to izjavo, ne, tako kot Cankar, ne, zatajili svojo mater Slovenijo, ali je Slovenija oziroma mati zatajila vas? Ja, jaz vsakič, ko pridem s tem, da in rečem, da bi jaz kakšen film kaj naredil, pa pač ni volje to, zakaj bi pa jaz bil slovenski režiser. Jaz sem Slovenec, rojen v Sloveniji, imam slovensko družino, ampak sem pa poljski režiser. Ne? Ampak lepo bi bilo slišati, ne, da bi v Hollywoodu vedeli, da je Slovenec, ne, režiser, da tam ustvarja tudi Slovenec. Ja, ampak... Vas sin Vila Svita vas kliče Mr. Poland, ne? Ja, se zato, ker oni, ki so mene najeli, so videli moje poljske filme in na podlagi teh filmov so se odločili, da bojo mene najeli in njim poj ni logičen, da sem jaz zdaj kar Slovenc. Slovenski režiser. Sem poljski režiser, ne. Slovenskih korenin, vsaj to? Ja, to, ne, se pojem to razlagam. Kako se predstavljate potem v tujini? Prvo, kar rečem je... Ko vas vprašajo, iz kje ste, ne, oziroma kaj ste... Prvo, kar rečem je, ker ne vejo, kako se moj ime spoh izgovori, rečem najstomitja, in to poj dojamejo in poj to jim je smešen. In potem rečem, da sem poljski režiser, da večino časa živim na Poljskem, ampak da sem pa drugače iz Slovenije. In potem moram seveda reči Dončić pa Melania Trump in poj on, ja, ok, ne. Pa seveda zmer isti problem Slovenija, Slovaška in te podobne. Ne. Glejte, ste prvi Slovenec, ki je režiral v Hollywoodu. V samo 34 dneh, ne, ste zrežirali film Leto življenja, v katerem igra Jaden Smith, sin megazvezde Vila Smitha.
ampak film je bil objavljen šele po 3 letih. Ne? Zakaj je bil tako dolgo v bunkerju? To je bilo zdaj več različnih razlogov. Prvi je ta, da Will Smith pa šef studija se ne marata. Takrat, ko je bil ti škandal, Severna Koreja, tisti, ki so maili šli ven. No? In v teh mailih je ta šef neki pluval Willa Smitha in to se nista marala. Ne? In, uh-huh. In ta šef recimo je rekel, da bo ta film izdal samo, mislim, da bo dal ga v kina samo, če bo imel oceno več kot 90. S tem je hotel reči, ne bom ga, ker noben film nima več kot 90 oceno, od 100. Ne? Uh-huh. Sam sem ga zajebal, ker je moj film imel 93 od 100. Se pravi, je bil zelo dobro ocenjen na test screeningu in potem se je seveda zmišljal nove stvari, in pač ni nahotil filma niti dati. Potem je pa Will Smith se odločil, da bo igral v Bad Boys, iste firme, Columbia Pictures, je pa rekel, ok, vam dam, če najdete kupca. Ne? Potem smo našel kupca Paramount Picture, šef Paramounta je bil nekoč šef tega šefa in ga je odpustil in je ta rekel, ni šans, da jaz temu tipu dam ta film. Ne? Tako da smo imeli non-stop kakšne take stvari. Potem smo končno prodali film Amazonu in potem smo imeli ne en MeToo škandal, ampak 2 MeToo škandale. Ko je to v Sloveniji? Jaz tudi. Mm-hmm. Ne? Se pravi, in Cuba Gooding Jr. in Chris D'Elia sta imela preveč rada punce in sta bila obsojena, da sta tam nadlegovala ženske, ampak še nista, se pravi, Chris D'Elia nikoli niti ni bil v postopku, Kuba je pa zdaj v postopku, pa čakamo, da bo sodišče razsodilo. Ne? In tako potem Amazon na srečo je kupil, prej je to vse ven prišlo, ampak potem, ko so izdali film, so izdali filme nad potiho, se pravi, brez kakršnega koli denarja v marketing. In kakšen je bil odziv, recimo, na Amazonu, kjer je bil film predvajan za angliško govorno področje? Imate podatke o gledanosti? Malo težko je bilo dobiti podatke, sam jaz, koliko je Jelka Stargej rekla, že sem zelo tečen in pa ljudje mi dajo vse, kar hočem, sam da ne bi več težil. In sem toliko časa težil te Columbia Pictures, kjer sem jaz nobody. Ne? Da so mi rekli, da ja, Amazon je bil zadovoljen, ker je film brez to, da so dali niti centa v marketing, bil 4 tedne na 4. mestu najbolj gledanih filmov na njihovi platformi, kar pomeni, da je ogromno ljudi gledal. Potem so pa itak prodali, to je za angliško govoreči trg, potem so pa ta film prodali v čisto vsako državo, tako kot so v Sloveniji na Vojo, na Polskem je Kanal Plus, v Italiji na Netflixu in največji hit je bil seveda v Južni Ameriki, ne vem zakaj, Brazilija, tam. In to vidim po Twitterju pa potem. Ampak pri nas sem prebral kritiko tega filma v Primorskih novicah, da gre za generično solzavo romantično dramo s tragičnim koncem, ki se zaradi svoje sterilnosti in odsotnosti kemije med glavnima igralcema ne dotakne gledalca. Ja, lej, kritike še posebej v Sloveniji me zmer zabavajo. Ne? Ne zdi se mi, to sem vam prebral zato, ker se mi zdi, da vam filmski kritiki na nek način ne more odpustiti, da ste bili v preteklosti kritični do slovenskega filma. Ja, to je moje subjektivno. Ali pa malo fovšarije, zmer je malo fovšije, ker za mene je važen, so zmer bili važni sam ljudje. A tisti človek, ki pride iz kina, a je zadovoljen, oziroma tisti, ki je gledal doma, je zadovoljen. Ne? In jaz, za mene edino merilo je Twitter, Instagram, Facebook, kjer 99% komentarjev na film so pozitivni. Ne? Plus, se pravim, mi smo film stestirali. Film je dobil 93% od 100, se pravi, normalni ljudje so nad filmom navdušeni. Za frustrirani ljudje bojo pa zmer imeli neke probleme. Ampak moram priznati, da film ni originalen. Ne? Film je bil reže 100-krat, ta zgodba je bila reže 100-krat posneta. Ne? Ampak kritiki so ponovat stari ljudje, ki so jih videli že teh 100 filmov. Ta film je pa narejen za mlade ljudi, za recimo, ko ta film vidi nek 14-letnik, on ni videl nobenega filma s to zgodbo še v življenju. Ne? To je za njega prvi tak film, prvi film o tem, da človek, ki se je zaljubil, zgubi ljubljeno osebo. In jaz sem to videl, ker je moj recimo skladatelj je pripeljal na polski screening svoje hčerko 10 in 12 let staro. One dve sta tako jokale, in po filmu ste rekli, mi dve še nismo nikoli od kaj tazga v življenju doživeli. Tako da treba je v kontekst dati. Ne? Kako je
Za koga je ta film? Kako je bilo recimo potem delati ta film? Ne? Srečevali se s tam z Willom Smithom. Kako ste ga spoznali? Kako je bil on involviran v film? Kaj ste se naučili od njega? Ja, to je, mislim, jaz, ko sem ga prvič spoznal, se pravim, se mi je glas tresel. To je bilo na branju scenarija, ko smo prvič brali scenarij. In jaz sem bil tam v centru pozornosti, zato ker tam so bili vsi igralci in potem producenti in na sredini jaz. In zdaj vsi tebe gledajo in ti moraš zdaj nekaj povedati. Jaz sem hotel povedati en vic, ne, da bom predrl, kako se temu reče, led. Vsi so se mogli smejati, ne, da mi ne bilo bed. A Will Smith je gledal in rekel, kva, a nimamo ameriških režiserjev, kva je to? No, in ampak on je takoj po branju scenarija, je že jokal in po branju scenarija smo imeli sestank z njimi, on je imel ene 4 komentarje. Ne. In jaz sem zelo hitro pozabil, da je on Will Smith, zato ker, ko delam film, meni je sam film važen, ni važen, kdo je. Ne. Mm-hmm. Če kar film hoče, to bom jaz naredil. Film je diktator, ne, zgodba je diktator, ne režiser. Kar film pa zgodba hoče, to mora biti. Ne. In jaz sem zdaj probal temu Willu Smithu razložiti, da vse, kar je on hotel, smo mi že probali in ne deluje. Ne. Ampak sem to seveda povedal na tak zelo strasten način, kot je že Jelka Strgir rekla, plus na glas, tak vzhodnoevropski, pa je mislil, da se na njega pač nek Stalin, Hitler dere, nek general. In takrat so me potem skoraj odpustili. Oziroma, sploh še nisem me niti najel, nisem še imel pogodbe. Sam vem, da je producent klical in je rekel, Will Smith mislil, da ga ni slišal. Ne. Sam. Jaz sem pa to začutil že sam in sem šel domov in napisal 10-stransko poročilo, še preden je producent poklical, sem jaz že imel 10-stransko poročilo z tega sestanka in sem jaz to njemu poslal, Will Smith je to prebral in je rekel, vse si me slišal in potem so me zaposlili. In potem je bilo z njim fajn sodelovati, on je bil skos na snemanju, ker je hotel pomagati Jadenu, on se je samo z Jadenom pogovarjal, z nobenmu drugmu in jaz sem skos prisluškoval, ko on njemu govori. In to so res leta izkušen in sem se veliko naučil iz tega. Jaden Smith je dejal nekako tako, ne? Da vas nihče ne mara, ne? Ampak vsi vas ljubijo. Je pa sej tudi Klemen to rekel, pa Jelka, vsi pravijo to, da sem naporan človek, ne, tečen. Uh-huh. Kako se s tem sooča vaša žena? Ja, ona je bolj flegma in kako se temu reče, in je, ona je najdla način, ne vem. Ona, zna. Njo to zabava, ne. Ona ignorira. Zmer je tako, da ne morata se dva taka človeka skup najdeti, ker to sem imel že v življenju, prej v življenju take babe in to se hotel obesati. Tako da mora biti plus minus, ne vem, ali minus plus. V tem primeru sem jaz minus, da ne bo kakšna zamera doma. Ampak morda bo kakšna zamera doma. Na Poljskem se je veliko, ne, pisalo, da ste vi bil zaročen, ne, s to poljsko igralko, ki je igrala v vašem filmu Veroniko. Veliko se je o tem pisalo, ste bili ali niste? Ne, nismo bila zaročena. Itak te, kako se ti reče, gossip, kako se ti po slovenski? Govorice. Te govorice so smešne, zato ker zmerk so oni rekli, da sva skup, sva bila že narazen, a ker so govorili, da sva narazen, sva bila že spet skup, oni itak zmer vse falijo, pa vse narobe govorijo. Ne. Tako da, se pravim, Veronika, to najdla sta se dva eksplozivna karakterja in to ni bilo za kamer. Se je skozi to filmsko režijo, gospod Okorn, uresničena ta vaša mladostna želja, nekaj smo jo slišali v prispevku Baby, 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 še enkrat baby? Ja, definitivno 10 let je bilo, sam posled človek zmatra in rata starejši in si reče, meni se to več ne da, plus želel bi družino in zelo imam rad otroke in sem hotel otroke in potem se ti več to ne da, ne. Ampak je bilo zabava nekaj časa, ja. To je bilo zelo zabava. Je bil rock'n'roll? Ja, bil rock'n'roll, ja. Boste še delali v Hollywoodu ali vas to več ne zanima oziroma nimate več priložnosti? Definitivno bom še delal tam. Zdaj končujem en scenarij, ki je mojim agentom zelo super in upam, da bom to čim prej, da bo šlo to v produkcijo. Sam še prej moram, zdaj snemamo, polet bomo snemali na Poljskem, temu se reče še mojo zadnjo romantično komedijo na Poljskem, ki pa jih bom imel počas malo dost. In potem imam še ene par projektov in bom videl, no, kam bo to padel. Je pa res, da mi zdaj veliko bolj uživam na Poljskem ustvarjati, zato ker Hollywood je ves tak zategnen, vratov. Nič ne moreš povedati,
Nič ne moreš reči, nobene, tudi če si v šali povedal, je vse problem, ne, cancel culture, Me Too movement, Black Lives Matter, defund the police, oni njim se je čist zmešal tam. Ne. Tako da je tako zelo napet je tam. Ne, in moraš razmišljati, ne, a boš najel najboljšega človeka za delo, ali ne, mora biti tok pa tok črnih, tok pa tok zelenih, tok pa tok rumenih, tok pa tok žensk, tok pa tok takih drugih transseksualcev, ne vem. In jaz to, tako sem prej rekel, jaz sem meteokrat. Ne znam te besede reči. Se pravi, da najboljši človek za, ta, za to pozicijo bo dobil posel. Ne? Če je to ženska, moški, ni važen. Črn, bel, vijoličen, ni važen. Ne? In tam so mi takoj rekli, ja, ne, to, tukaj porabimo tako osebo, tukaj porabimo tako. In to je bilo meni čuden. Ne? V bistvu, na Polskem je glede tega veliko večja svoboda. Ne? In zmer, kar prije do teh kvot, temu se reče kvot, ne? Mi pade neka zgodba na pamet, ki je smešna. Na Polskem so se ženske zorganizirale da, in so imele 50-50, kako je to? 50-50 akcijo. Da pri vsakem filmu mora biti 50% ženske in 50% moški. Ne? In tam so imele zborovanje in jaz sem prišel na ta zborovanje in tam je bil nek producent je roko odzignil ne? In je rekel, se opravičujem, a to pomeni, če je 50-50, da moram jaz zdaj 30% žensk odpustiti, ker imam 80-20 razmerje v prid žensk. Ne. Tako da tudi zdaj ta film, ki delam, je veliko več žensk na mojem filmu in jaz ne razumem. Ne. Oziroma, še huj bi bilo meni, da bi meni nekdo rekel, ti pa dobil posel, tebe smo pa najeli zaradi kvote, ne zato, ker si dober. Ne. Dobro, bova nadaljevala. Zakaj Mitja Okorn pravi, da se lahko pri nas skrivamo za evropskim filmom in delamo filme, ki jih nihče ne gleda, koliko denarja mu prinašajo uspešnice, ki jih je režiral in seveda, kako potekajo hollywoodske zabave v nadaljevanju. Dobrodošli nazaj v daji Ena na ena. Gospod Okorn, ko ste bili v Hollywoodu, ste se seveda udeleževali teh hollywoodskih zabav. Ljudje bi plačali ne gore denarja, da bi lahko bili tam. Kako izgledajo te hollywoodske zabave? Katere zvezdnike, zvezdnice vse ste tam srečali? Ma, svašta. Jaz sem imel tudi srečo zato, ker so moji prijatelji iz zelo bogate družine, najbolj bogate ameriške družine, ker sem jih srečal čist po naključju in smo postali zelo dobri prijatelji. In oni so meni, ko sem jih vprašal, če lahko, Ko smo montirali film v Los Angelesu, če lahko pri njih, oziroma so mi oni ponudili, da lahko pri meni, v njihovom guest house tu spim. Ne? In zdaj ta guest house je 20 milijonov vreden guest house in sosedje so bili Leonardo DiCaprio, Sylvester Stallone, od spod je bil Dr. Dre in oni so imeli tako, da te ljudje so velikrat prišli mojim prijateljem igrico mafija, a veš, ki se izbira karte in potem je v vasi so eni villagers, eni so pa mafija in te mafija pobijajo te villagers. In Leonardo DiCaprio je bil zmer un, ki je, kako se temu reče, bil MC. On je govoril in zdaj gre vas spat in zbudila se je mafija, koga bo je ubil. Ne? In to je kar uno, kako se temu reče, absurdalno. Kako pa na zabavah zgleda? Jaz te zabave so meni malo dolgočasne. Tudi srečevanje teh znanih oseb je meni malo dolgočasno. Zato, koga recimo ste pa vseeno, da vas malo potegnem za jezik srečali recimo še od teh znanih? Kva pa vem. Zdaj mi ne bo nič z glave, ampak ne vem. Pojma nimam. Svašta, no. Ampak... Zato mogoče, ker meni to ni bilo važno. Jaz sem rekel, da vsega od teh znanih lahko dobiš, če imaš dober scenarij. Ne? Kaj mi bo Leonardo DiCaprio, če mi ne paše v film? Ne? Razumeš? Zakaj? In pa, ko ga srečuješ, mi izmer malo uno bed. Kva naj zdaj grem tja, pa se slikam z njemu. Ne? Bolj so me zmer zanimali režiseri, producenti in bolj sem zmer na teh zabavah take ljudi iskal. Je razlog morda, da
ste na teh zabavah iskali take ljudi, tudi to, da vi v življenju v resnici nikoli niste poskusili alkohola niti cigaret. Ne? To gre težko skupaj s temi v narekovajih dekadentnimi filmskimi zabavami. Zakaj v resnici niste nikoli poskusili alkohola in cigaret? Ne? To je v resnici mladim velik vzgled. Ja, ampak prvo bi povedal, da te največje zvezde, recimo Will Smith, ne, pa to nič ne pijejo, pa ne se ne drogirajo, pa to, ne. To te največji profesionalci tega tam ni, no, to je biznis, to tam, njihovo telo je njihov biznis in ni šans, da, tako da jaz sem zelo redko kdaj srečal take, to so ponovat redke izjeme oziroma propadajo zelo hit, recimo Cuba Gooding Jr. je nekod šel čez to, ne, ampak zdaj je čist drugač. Mislim, res je, da se ga napije zmer po snemanju, ampak na snemanju je zmer profesionalen, pa to vse, ne. Tako da jaz pašem v ta njihov profesionalni top tir, kjer noben ne pije, pa se kjer preveč ne drogirajo. No. Jaz to ne delam zato, ker, ne vem, ker sem bil mlad, sem si rekel, da jaz tega ne bom delal in potem sem perfekcionist in še, ko se temu reče, trdoglav. In pač sem šel do konca. Bi še režirali film v Sloveniji? Ja. Zakaj ga ne? Ja, zdaj spet sem hotel narediti film v Sloveniji, ne, o Draženu Petroviču in Vlade Divcu, ta zgodba, napisali smo super scenarij, to je tudi zgodba o Juretu Zdovcu, zapravo je tukaj Slovenija, lahko bi vse posneli v Sloveniji, imeli smo že denar, polovico denarja iz Amerike, sam rabili smo še polovico denarja od tukaj, no, ali pa vsaj dve tretjine tega, kar smo rabili, ne, se pravi. Ja, sem imel sestanke, bila je volja, ampak ni pa prišlo od besed dejanj. Ne. Tudi po desno vlado ne. Ja, ne, tudi po desno vlado ne. Je pa res, kako se temu reče, so imel sam en let pa pol časa. Ne. Bi recimo režirali film ali televizijsko serijo po knjigi To noč sem jo videl, ne? Svetovno znanega pisatelja Draga Jančara, tudi ta knjiga je ima za sabo izjemno zgodbo o družini Hribar, ki je po vojni tragično končala, kljub temu, da je pomagala partizanom. Ministrstvo za kulturo je želelo posneti miniserijo potem, vendar je gospod Janšar to zavrnil, dejal je, da naj počakajo, ker je tukaj odrska uprizoritev. Bi vi recimo to delali? Ja, tudi so me že kontaktirali, sem rekel, da ja, sam pač imam zdaj toliko pa toliko projektov in bi bilo treba na mene počakati. Ne. Njim se je pa malo mudil, pa malo preveč mudil, pa so pa je kar na vrat na nos izdali to, kako se temu reče? Razpis. Ja. Ampak ne da, dobrega filma se ne da v enem mesecu napisati pa narediti. Ne. Tako da, koliko časa rabiš, da hočeš, če hočeš narediti dober film? Koliko časa vi? Ja, ponovat en let, da napišemo dober scenarij. Ne. In to je en let krvavega dela, to ni zajbancija. Ne. Tako da, oni pa to, tako da jaz bi, da bi odgovoril na vprašanje, ja, bi režiral ta film, zato ker je zgodba definitivno dobra. Sam nekdo drug sem slišal, da piše scenarij, nek kaos je tukaj. No, in se pravim, neočakani so neki na hitrco, ampak se pravim, zato ker sem imel zgleda en let pa pol časa, pa je bilo treba to takoj narediti, ampak je v bistvu Jančar dobro naredil, da jih je ustavil. Boljš, da se dobro naredi, kot pa nekaj na hitrco. Ne. Na drug stran je pa to dokaz, da če hoče, se da hiter, ne, ampak te niso najdel. Če bi za moj film ta Petroviču in Divcu čez noč naredil tako razpis, ki je scenarij že pripravljen, bi to šlo. Tako da ne vem, zakaj tam niso najdel volje, tukaj pa tako je bila volja. Ne. Koliko je Mitjo Okorna spremenila poroka, katerega slovenskega igralca najbolj ceni, koliko denarja mu prinašajo uspešnice, ki jih je režiral v nadaljevanju? Dobrodošli nazaj v daji Ena na ena. Gospod Okorn, nekaj smo že rekla, ne, zdaj ste poročeni, imate otroka. Še preden ste se poročili, ne, ste govorili, da verjamete v tradicionalno vlogo ženske v družini. Je vaša žena Anita zdaj ima? Ja. Ima? Ja, jaz še zmer to verjamem. Jaz itak mislim, da prvič, moški in ženska nismo isti. Ne. Sploh pa zdaj, ko imamo otroka, jaz bi vsem ženskam dal medalje, vsem materam. To je
To je vse, kar sem v življenju delal, pa sem delal svašta, pa 24 ur na dan, pa zmučen, to ni tako težko, kot biti mama. Tako da nismo isti in brez mater v tem svetu ne bi bili tam, ne bi to funkcioniralo. Pravite, da ženske zaradi svojega nenehnega dokazovanja enakosti z moškimi izgubljajo svoj temperament na boj. Zakaj tako meni? Ja, zato, ker one so itak že, mi smo vsi enakopravni, se pravim. Ne? Vse pravice imajo, vse lahko delajo, ampak zakaj bi zdaj one, velik žensk hoče biti moški? Jaz sem bil v Los Angelesu. Ne? Tam je toliko enih žensk, kako se temu reče, žalostnih, pa depresivnih, pa frustriranih. Ne? Zato, ker vse karjera, jaz moram biti isto ka moški, ne vem kva vse, brez veze. Če pa, in to je žalost. Jaz mislim, da ženske so ženske, moški smo moški. No, imate od vseh teh avtorskih pravic, ne vem, vaši filmi se ponavljajo, predvsem Pisma svetemu Nikolaju, dovolj denarja, da bi lahko nehali? Ja, še posebej Pisma svetemu Nikolaju je, ko vsak let se predvaja za Božič, to je prime time in avtorske pravice so za razliko od Slovenije zelo dobro urejene na Poljskem. Tako da ja, fajn so te avtorske pravice. Ste še v hotelu, ko pridete v Slovenijo ali imate zdaj nepremičnino? Nimam, še nobene nepremičnine nimam. Razmišljam, da bi bilo fajn imeti zdaj, ker gre počas vse k vragu, ne, pa inflacija, pa vse to, pa denar na ohmav neč več vreden, tako da bi bilo treba kaj kupiti. Ampak ne, kle sem zdaj, ker je Anita iz Ljubljane, sem v Ljubljan, tako da ne rabim več hotela. Katerega slovenskega igralca ali pa igralko se vam zdi najboljša, najbolj cenite? To pa se zdaj ne vem. Nimam zdaj pripravljenega odgovora za to. Je pa res, da smo velikrat lahko to povem, da smo tudi za ta Janov film All My Friends Are Dead, vsi moji prijatelji smrti, smo ponudili dvem slovenskim igralcem, da bi igrali v tem filmu. In so, zdaj ne bom povedal, katerem, ampak to je zmer isto razočarjenje. Oni kar začnejo komplicirati, pa ja, to ni za mene, pa ja, to jaz ne vem, če jaz to čutim. Ej, alo, to je Netflix, 190 držav, premiera, 18 milijonov je videl ta film. Ampak Slovenci kar zmer najde, mislijo, da so center sveta, pa da so vse vrti okoli njih in pa kar komplicirajo. Ne? Odhajate na Poljsko zdaj z družino, konec tedna. Boste kaj pogrešali Slovenijo vseeno? Slovenijo se zmer se pogreša, ne malo, ja. Se pravi, je še vedno v vašem srcu, če tako rečem, čeprav ste tudi poljski državljan in delate na Poljskem, pravite, da ste ja, poljski režiser. Definitivno, zato ker je kle družina. No, tako da to ne moram sploh drugače, kot kar pogrešati. Je pa res, da na Poljskem imam ustalen ritem, tam imam svoje življenje vsakdanje in zmer, ko sem pridem, je bolj wild, wild west. Ne, sem bolj zmatram, ker prijem v Slovenijo, ker vsak hoče delček mene, družina in vse to, in potem se z veseljem vračam na Poljsk, kjer je mir. In Hollywood vam je dal priložnost in zaznamoval. Ja. Hvala. Hvala, gospod Okorn, da ste bili naš gost.